Od izgredov na indonezijskem stadionu v mestu Malang, ki so povzročili stampedo, v katerem je življenje izgubilo 135 ljudi, mineva že leto dni. Čeprav je bilo nekaj policistov in civilistov zaradi dogodka obsojenih, pa svojci umrlih menijo, da država po tragediji ni ukrepala dovolj odločno. V Indoneziji ni pravice. Danes mineva eno leto, odkar je bilo na tem stadionu, ki ga nekateri vidimo kot svoj dom, umrljenih 135 indonezijskih ljubiteljev nogometa. Smrti je povzročila nepremišljena uporaba solzivca strani policije. Policija je zaradi nemirov namreč uporabila solzivec, da bi razgnala več tisoč navijačev, ki so vdrli na stadion. Zaradi gneče je nato prišlo do stampeda, saj so se ljudje skušali prebiti do ozkih izhodov, ki so bili ponekod zaprti. Med žrtvami, ki tragedije niso preživele, je bilo tudi 43 otrok, več 100 ljudi pa je bilo ranjenih. Do tega dne primera niso raziskali na pravičen način, osumljencev niso preganjali, da bi bilo pravici zadoščeno. Preiskava te tragedije, ki jo izvaja država s svojimi organi, je pomanjkljiva. To je daleč od pravice. Predsednik Joko Widodo je po tragediji odredil pregled stadionov po vsej državi in obljubil, da bo objekt, na katerem je prišlo do tragedije, porušil in ponovno zgradil, česar zaenkrat še ni izpolnil. Dva civilista in tri policiste je indonezijsko sodišče med tem obsodilo na zaporno kazen, vendar pa omenjeni posamezniki za zapahi ne bodo preživeli več kot 2 leti in pol. Kako so lahko kazni tako nizke, čeprav je bilo ubitih 135 ljudi? To je tako, kot če bi storilci ukradli kolo. Oseba, ki nekoga ubije, je lahko obsojena na 15 let zapora. Toda v tej tragediji je umrlo 135 ljudi. Več sorodnikov žrtev je zato še vedno zahteva pošteno sojenje in Widoda poziva naj prekine načrtovano prenovo stadiona, da bi tam lahko izvedli rekonstrukcijo dogodkov. Od Indonezijske nogometne zveze med tem zahtevajo, da 1. oktober razglasi za dan državnega žalovanja.